Cikcak, Katja Škoberne in Trend, Jožice Brodarič. Vedno. Lulu pelje karavano naprej. Strukturno malenkostno preoblikovano, vsebinsko pa zagotovo še bogatejše kot dosedaj. Trio Simončič, Vidmar Stanič je Mece povabil še kitaro in violino, ali Igorja Bezgeta in nazaj Matjaža Sekneta. Lolita je tako znova v sveži preobleki, predvsem pa čistih misli. Tako džezovskih kot off-džezovskih, kot tudi off-off-džezovskih in seveda splošnih. Imaš pa dva džeza, ne? En tak džez, ki je zelo širok, ne? Pa unka pa reče unija, to je pa zdaj res džez, ne? Ostalo pa ni džez, ne? Recimo, da se kakšen John Zorn še lahko prebije not med te džezerje, ne? Kakšen drug, ki pa ni John Zorn, se pa težko, ne? Je pa to Lolitina trauma, ne? Ne, Lolitina ni. Ja, to je pa trauma, gledam kakšnih drugih, ne samih niti ni in hvala Bogu, da ni. Je pa problem, nastane takrat, naprimer, ker danes se poslušalci specializirajo, pa specializirajo se založbe, radi in tako naprej, ne, noč televizije. In ta specializacija izloča tiste, ki niso nakjer, ne. To je mogoče zna biti pri samem funkcioniranju problem, za nas je pa to prednost. Prednost zakaj? Zato, ker smo svobodni. In ta freedom je točka, kjer se vsa registrirana in formalna kritiška koplja lahko polomijo. Tudi Lulu, Lolitino morda najboljše delo do sedaj, je namreč izdala samo založba. Res pronicljiv in sorazmerno lahkoten muzikalični potopis od kuda na vse strani neba.